У Бога сої низки слава є покрита, у садовняку гостем є скоро ціла скрита. Jsem na to udržbo, kde danas byl tře, jsem se rozhodl dobrý. Lidé jsou byli, se zanímají, za kaj by bylo tu ty knihy, jim se tu trošta, kde bojo zadovolí. Kde bojo dobil řeči modra, ki so zanimljate, strahlo. Vidim, kaj ste hotel s to knjigo? Zakaj ste začel pisati to knjigo? Ma jaz se to knjigo sem začel tako, ker sem dosti reči zabeležil in držal spomin z mladih let. In bi bilo škoda, da so dnevi, torej leta, ki se preglede kraju, in bi škoda, da se spomino take pripovedke, dogodki, ki se hodila. Pomagal vam je seveda sin. Kakšno je bilo sodelovanje? Sodelovanje je zelo dobro. Zelo dobro je prišel vsak drugi dan. Strojanje sem mu napovedoval, sem pisal te zgodbe in potem sem jo napisal. In sedaj naprej knjigo boste še kje predstavili, zagotovo? Ja, zdaj bomo v soboto na Kongreškem, potem pa v Brdih, celo vabijo v Italijo, ustavili se. Še veliko lepih predstavitev vam želimo in da bi knjiga prebrala čim več ljudi. Tako, vi ste eden redkih tukaj prebivalcev Kolovrata, pa tudi širše, ki je obiskal vse 73 vasi. Ma enih redkih, jaz mislim, da že veliko let nazaj, se pravi, po mojem v vseh vaseh lahko tudi 50-100 let bilo nobenega. Tako da to si štejem jaz osebno v posebno čas. Čeprav na začetku je bilo to malo težko, ampak bolj ko si prihajal mimo 60, si bližil 70 številki in si odkril te vasi, lepši so bili tisti občutki. Tako da notranje je zelo, zelo zadovoljno. Nekaj je bilo zelo zanimivo, kako ste pogruntal potem, kako do vasi prideš, do vasi, ki je ni več. Najprej ste sledil voznim potem, ki so pa vodile nekam drugam. Kaj ste potem odkril? Tu je zdaj več variant, ampak najboljša je bila ta, tako sem na koncu ugotovil. Najprej gledaš smeri hoje divjačine. Divjačina ponavadi gre k vodi in ponavadi vas ali pa hiš ali zaselnik je bil pri vodi. Ko si šel ti po tej stezi, ki te peljala mimo robov, mimo prepadov, divjačina ne reče prepad, ne? Se pravi, potem si se nekaj bližal in ko so bile te končale te bukve velike, recimo drevesa, si opazil najprej kostanj, ne? Se pravi, kostanje v drevesa so bile, da tu je bila senožet, ne? In ko si se ponačasi naprej bližal, bi prišlo tole sadno drevje in zanimivo, med sadnimi drevji je najprej hruška, potem jabolka, veliko je bilo sliv in potem si prišel ti v vas, kjer si ponavadi dobil še pušpen zraven vasi, pa smreko zraven vasi in tako naprej. Tako da, to je bila moja smernica, samo žal sem to ugotovil šele na koncu. Kako je bilo pa delati z očetom, oče in sin? Kakšen dialog je bil? Pravzaprav sta skupaj prvo knjigo delala. Ma, dialog je bil dober, jaz pa oče se razumela, tako da tu ni težav. Čeprav sta se parkrat tako udarila, da to ni res, ker on bi rad vse zapisal in še več. In ko sem že zaključeval, pa še ena pravca, pa še druga zgodba, pa ta tretja, pa četrta, pa ta od partizanov, pa ta od fašistov in tako naprej. Tako da to je bilo, ampak drugače se mi dva razumeva in jaz sem se predvsem v teh časih od njega veliko naučil, ne, o življenju ljudi, navadah, vseh teh stvarih. Tako da je bilo na začetku malo čudno, ker on je ponavadi te zgodbe, on stane ob 4 zjutro, ne, ponavadi on to zjutro napisal na en poseben list, jaz sem prišel domov z računalnikom in potem sva to vnašala v računalnik. Tako da on je kar govoril in jaz sem mogel to sproti potem obračati, prilagajati in tako naprej in tako naprej. Tako da zdaj, ko je neki videl eno stvar v knjigi, rekel, sem ti rekel koliko krat, da ta divizija italijanska je bila 27, ne 24, sem ti povedal. Tako da imam srečo, da ima on tak spomin in mislim, da to je bil, da je bil pravi čas, da smo to dali na papir. Čeprav zdaj mi že teži in pravi,
47 let pišem dnevnik vsak dan in imam napisanih že 200 prav zgodb. Ne? Zdaj na vek, tu bom pomogl. In bo treba objaviti, ne bo druge. Bom, tu bom. Hvala lepa. Ne, še to zoraz sem hodila, ker poseben prispevek v tej knjigi so pa seveda športniki. Neznano področje, neraziskano, ampak... Zanimivo. Zanimivo. Zelo zanimivo. Jaz, oziroma motiv sem dobil v kanalu, ko so nas vedno ocenjevali, recimo, ne? Na vseh področjih, vi ste bolj kmetje, vi ste burice, burica pomeni kuhankostanj, z vami ni nič. In potem, ko poslušam poročila razne na televiziji, pa v časopisih in vidim, ko omenijo te športnike. Kolesar Mugerli iz Solkana, Matjaž Markič, plavalec, evropski prvak iz Kopra, reli voznik iz to, odbojkari iz kanala. In potem, ko gledam, od kje so ti ljudje, so v bistvu vsi iz Kalovrata. Ne? In mi je dalo eno idejo, zakaj ne bi v tej knjigi, ki govori o življenju, omenil oziroma zapisal vse te športnike, ki si zaslužijo. In da je prav, da vejo, kje so njihove korenine. Ne? Čeprav se vrnem tudi komu opravičiti, ki se na pozavu verjetno, ma mislim, da smo prišli do številke 29-30, tam nekje bo. Hvala lepa. Prosim.